Atena je krema, ki vas poveže z vašo notranjo intuicijo, z modrostjo in vam prečisti vse zunanje vplive iz otroštva naprej, tako da začutite svojo pravo modrost, pravo intuicijo in jo začnete dnevno uporabljati v svojem življenju. Krema vam pomaga osvoboditi pritiske iz okolja in jo priporočam vsem tistim, ki imate težave z migrenami, glavoboli, redno ali občasno. Kremo namažete na predelu senc, na celotnem čelu, tudi po obrazu ali celotnem telesu, če se želite prenoviti v svoji notranji intuiciji. Indigo barva je tista, ki aktivira čelno čakro, za katero je ta krema. Afirmacija: sprejemam intuicijo, ki mi prinaša glas duše.